Z oddajo smo bili že v Aljaževem stolpu, pod zemljo v hobitski zemljanki. Do svojih gostiteljev smo prileteli tudi s padalom. Še nikoli pa nismo obiskali stanovanja, do katerega lahko pripluješ z barko. No, tudi to bomo danes odkljukali. V Izoli, tik ob obnovljenem Mandraču, smo se povabili v prav tako obnovljeno stanovanje, ki vabi na morje, hkrati pa valovi na svoj način vstopajo tudi vanj. Prenovljeno stanovanje, v katerega se zdajle odpravimo, je dobesedno le korak od morja. In tudi pri njegovem oblikovanju sta jasno prisotna elementa zraka in vode. Tina in Gaja živijo. Pri tem stanovanju se mi zdi pa na mesto vprašanje, a bi bilo boljše priti z avtom ali mogoče celo z barko. Ja, ne bi bilo slabo. Jaz prihajam iz Strunjana, tako da zame je bilo to super rešitev. Samo sosednji zaliv, ne? Tako, južni zaliv. In je to super rešitev, poleti pa sploh. Tako da ja, danes ne, danes pa z avtom. Ja, nenazadnje je imel svoj privez tudi lastnik tega stanovanja, direkt pred vhodom. In zdaj tole stanovanje navdušuje s stikom z morjem, z lepimi razgledi, s tem vrvežem, ki je zunaj, ampak kaj je bilo na začetku, ko ste ga dobili v roke, kakšno stanje vas je tukaj pričakalo? Ja, v bistvu na začetku je to stanovanje odražalo nek slog 70-ih let, ker so prejšnji lastniki tukaj živeli približno 50 let. Stavba, v kateri leži to stanovanje, pa je bila zgrajena leta 1843, ko je bila Izola še del Habsburške monarhije, ki je nadzorovalo v bistvu vso to območje po padcu Beneške republike. Najprej so morali stanovanje očistiti in olupiti starih materialov, ki so jih pri gradnji uporabljali predniki. Pri odpiranju stropov in preverjanju nosilnosti konstrukcije so namesto izolacije našli koruzne storže, ki so jih zamenjali s sodobnejšimi materiali. Ohranili so originalne kakovostne tramove, vendar jih skrili za spuščeni strop, sprijazniti pa so se morali z neravnim tlakom oziroma stopničko iz predsobe proti dnevnemu prostoru. Poudarili so jo z različnimi materiali in tudi barvno, tako da je postala prav simpatičen dodatek. Glavno vodilo je bilo preureditev stanovanja, ki ima skromno kvadraturo, sicer ima 50 kvadratnih metrov. Vseeno pa smo želeli na začetku odpreti zidove, ustvariti nek zračen prostor, harmoničen in seveda povezati vsak prostor, tako da služi svojemu namenu. Največji mogoče poseg je bila kopalnica, ki smo jo sicer na račun tega dnevnega prostora povečali, ampak ker smo ta dnevni prostor združili še z vhodom in pa z kuhinjo, je še vedno ohranil svojo prostornost. Postavil se je nek koncept, to je koncept niš. Te niše se ponavljajo vzdolž celega stanovanja. Poudarili smo jih v nekem toplem sivem odtenku, ki je kot neka protiutež prostorov na drugi strani, ki so v beli in modri barvi, ki pa bolj vleče ven, ne. Pokazati je bilo treba tudi kar nekaj iznajdljivosti, da so izkoristili vsak centimeter, vsak kotiček. Pomagali so si z opremo po meri. V sobi s pogradom je postelja nekoliko dvignjena recimo nad tlemi. S tem smo želeli pridobiti še dodaten prostor za shranjevanje pod njo. Hkrati smo jo dvignili, da imaš, ko se zjutraj zbudiš, lep pogled na morje. Nasproti je pograd, pod katerim so omare, ki so po celotni globini pograda izkoriščene za spet shranjevanje. V osrednjem prostoru, v tej modri niši, ki je obenem klop, je hkrati tudi predalnik. Imamo pa tudi dodatno omaro, v katero smo pospravili bojler. Omara je snemljiva, tako da v primeru okvare se lahko to brez problemov odstrani in bojler zamenja. Naprej smo tudi ostale inštalacijske omarice nekako probali skriti v opremo. Tako je na ogledalu oziroma za ogledalom elektroomarica. Klima naprava v sosednji spalnici je tudi nekako na prvi pogled prikrita. Sicer je tukaj za mano en kamin, ampak se mi zdi, da drv še ni videl. Zato me zanima, kako se tukaj grejejo oziroma poleti hladijo.
Na obalah se dostikrat grejemo in hladimo, oziroma pri prenovah vsaj s klimatskimi napravami. Te so primerne preko celega leta za hlajenje in za ogrevanje. Lahko jo priklopiš praktično in v trenutku dela, lahko celo nadaljavo preko aplikacije. Tako da je dostikrat rešitev za takšne prenove, kot je bila ta. Kris, v tem primeru imamo klimatsko napravo precej nizko montirano. Bi me zdaj moralo skrbeti, da mi bo mrzel zrak pihal v glavo? To je bila moja prva misel. Sploh ni nobene skrbi, tudi če je klimatska naprava montirana tako nizko, saj ima klimatska naprava vgrajen inteligentni 3D senzor, ki nenehno skenira na podlagi toplote prostor in zazna ljudi v prostoru. In glede na to prilagodi smer pihanja, pretok zraka in pa temperaturo. Deluje na zasnovi deljenih dvojnih loput, kar pomeni, da v načinu ogrevanja usmeri pretok zraka tam, kjer je najbolj potrebno, v hlajenju pa usmeri pretok zraka stran od ljudi. Tukaj na Primorskem lahko imamo precejšnje temperaturne razlike, ne? Ko nam je poleti lahko zelo vroče in pozimi tudi kar dobro zazebe. Kako potem takale naprava pomaga, da je ravno prav? Ja, prilagodljivost na temperaturne ekstreme in varčno delovanje sta v bistvu največji prednosti tega modela. Ta, ki deluje do minus 15 stopinj zunanje temperature in model, ki deluje do minus 25 stopinj zunanje temperature. In ta je primeren kot edini vir gretja povsod po Sloveniji. Klimatska naprava deluje na principu kot toplotna črpalka. Večji del koristne energije črpa iz ozračja, le manjši del porabi iz električnega omrežja za samo delovanje. Ta naprava spada v najvišji energijski razred A3+. Poleg tipa in moči klimatske naprave je pa seveda tudi pomembna filtracija. Tovrstna klima ima plazma kot filter, ki uničuje viruse, bakterije, pršice. Ta filter je nezamenljiv, je v bistvu večen, se ga samo odvisno od uporabe očisti. Klimatska naprava je lahko odlična rešitev za vlažen zrak, saj pri funkciji razvlaževanja odvede vlago iz prostora, kar pride zelo prav v poletnih soparnih dneh. Vlago ponavadi odvaja na zunanji strani objekta, največkrat po cevi v žleb. Lahko pa se kondenzat odvaja tudi na notranji strani, kot je narejeno v tem primeru. Kondenzat odteka v kuhinjski odtok s pomočjo črpalke za odvod kondenzata. Pri tem je treba zagotoviti padec odtočne cevi. V spalnici imamo zanimiv primer, ko je naprava skrita z eno tako prečno letvijo. Včasih vidimo tudi kakšne perforirane površine. Zakaj gre v tem primeru? Klimatski napravi je potrebno zagotoviti zaznavanje temperature v prostoru in pretok zraka, da ona nemoteno deluje in uravnava, se pravi, želeno temperaturo. Na ta način smo v bistvu dosegli to, da smo klimatsko napravo nekako prekrili, bi lahko rekli, ampak še zmeraj nismo onemogočili pretoka zraka, katero je res pomembno za samo delovanje. Potem je pa tukaj še dizajn. Zdi se, da je čedalje manj nas treba skrbeti, da se ta klimatska naprava ne bo vklopila v sam prostor. Veliko se je naredilo očitno tudi na obliki naprave. Ja, veliko so naredili in tudi delajo na temu. Kot vidite, ta model ima zelo eleganten dizajn in je na voljo tudi v 4 barvah. Ta tukaj je v navadno beli, potem imamo še opcijo biserno bele, rubinasto rdeče ter oniks črne. Vse površine ključnih delov enote so zaščitene z dvojnim premazom, ki preprečuje nalaganje umazanije, kar pomeni večjo učinkovitost, manj vzdrževanja in dolgo življenjsko dobo klimatskih naprav. Te pa se razlikujejo tudi po načinu vgradnje. Kar se tiče namestitve, obstaja ta, kot je tukaj, stenska izvedba, talna izvedba, stropna izvedba ter vgradne, kot so kanalska, kasetna. Za vsak objekt, vsako stanovanje, vsak prostor se najde rešitev. V bistvu v jedilnici in tem dnevnem prostoru sem se odločila za ta markanten bel lestenec, ki odraža nek stil svečnika in deluje brezčasno. Všeč mi je predvsem tudi ta svetloba, ki ga oddaja, ker veliko ustvarjam in je dobra svetloba zelo pomembna pri tem delu. V spalnici in kuhinji pa sem s črno črto potegnila nek zaključek in sicer dodala temu kotičku moč. V glavno spalnico je umestila svetilo z golobico, ki je simbol Izole, upodobljen tudi v njenem grbu.
Zgodba kopalnice je prepletena z morskim dnom, upodobljenim na valoviti keramiki, in s školjkami v obliki obešalnikov, medtem ko je manjša spalnica povezana z mornarji in jadranjem, s katerim se v prostem času ukvarjajo lastniki. Idejno zasnovo za to spalnico sem pripravila kar po vzoru kabinske spalnice v jadrnici, za katero je značilno ta leseni pohodni del, ki obkroža posteljo, in tudi pograd, pod katerim se pa skriva veliko prostora za shranjevanje ravno tako pod posteljo. Dodali pa smo še okensko polico, ki je odlična za delo na računalniku, ustvarjanje in krepi domišljijo. Tako kot jo krepi modro izbrana modra barva v dnevnem prostoru, ki nas ponese vse do horizonta. Modra barva, predvsem v tej niši, je povezana z modrino neba, ne toliko z morjem, ker morje tukaj ne pride tako visoko. Ta modrina je povezana z mirom, umirjenostjo, eno harmonijo, in tudi ko tukaj sedim, se počutim prijetno objeto v modrini, ki me tudi navdaja z eno domišljijo in je sicer polna karakterja, obenem pa te tudi umirja in ta prostor dobi tudi nek svoj večji pomen.